bivšega župana, brez katerega tudi ne bi bilo te dvorane. Gremo. In v terenu Hermann Celjski, tu je imel svoje grbo zvezde, tudi sam strani zvezde. Moram odkrito povedati, da sem res dolgo razmišljal, kako se odloči, da sem preigral čisto po šahovsko vse variante, tudi tiste najbolj črne scenarije in da sem vesel, da smo se takrat pravilno odločili. Jaz pravim, to je smisel športa, jaz grem zelo rad na različne kulturne prireditve, ampak vse veste, pri Hamletu se vedno ve, kakšen bo konec, v športu pa tega nikoli ne veš in to je tisti čar športa. Funkcija združuje oboje in protokolarne obveznosti in izvršne pristojnosti, tako da je bilo sploh tisti prvi mandat se potrebno res veliko, veliko naučiti. Všeč mi je, kadar pride tudi kdo z kakšno inovativno, pozitivno idejo in jo potem skupaj razdelamo v nek projekt.